Hvala lepa. Jaz bom šel in medija sres. Uvodoma opozarjam, da ne bom povedal nič novega in zelo verjetno celo nič takega, če se ne bi že sam objavil leta 2012 v zgodovinskem časopisu ali zborniku Slovenci v zgodnjem srednjem veku. Povedal bom celo manj od tega, a bom povedano skušal prirediti za uho zgodovinarjev. Z argumenti in interpretacijami dejstev bom skušal odgovoriti na vprašanje o kolektivnih identitetah prebivalcev vzhodnih Alp na prelomu prvega in drugega tisočletja. Najprej moram seveda povedati, kaj razumem pod pojmom kolektivna identiteta. Po mojem razumevanju je to kolektivna zavest o pripadanju določeni skupnosti, ki jo imajo v večji ali manjši meri vsi njeni člani. Zavest o pripadnosti točno tej skupnosti, torej to skupnost tudi definira, se pravi določi meje s sosednjimi skupnostmi. Prvo vprašanje je metodološko. Kako lahko ugotavljamo kolektivno zavest skupnosti, katere člani so mrtvi že tisoč let? Arheologi bi rekli, da nekaj malega o tem lahko sklepamo iz materialnih ostankov. Jezikoslovci na to vprašanje odgovarjamo podobno. Iz tistih zapisanih virov, iz tistih zapisanih drobcev njihovega jezika, ki so se ohranili do današnjih dni. In ko govorimo o jeziku v vzhodnih Alpah, o slovanskem jeziku v vzhodnih Alpah, na prelomu tisočletja, so to seveda brižinski spomeniki, ki so nastajali v tistem času oziroma bili prepisani, in govorimo o zapisih krajevnih in osebnih lastnih imen slovanskega prebivalstva. Porečete, ampak kaj točno je tisto v teh drobnih delcih jezika, na osnovi česar bi lahko sklepali o kolektivni zavesti? Odgovor je skrit v eni terminološki besedni zvezi, namreč v besedni zvezi ekskluzivna inovacija. Ta besedna zveza pa potrebuje pojasnila in ta pojasnila so osredje mojega prispevka. Ekskluzivna inovacija je jezikovna sprememba, ki se v določenem času izvrši na določenem omejenem področju, zunaj tega pa ne. Zaradi inovacij se jeziki v teku časa spreminjajo, meje teh sprememb pa določajo narečne in jezikovne meje, ki so lahko tudi meje identitetnih skupnosti. V 6. stoletju, ko so Slovani prišli v vzhodne Alpe, so sorodna plemena naseljevala zelo obsežna področja vzhodne in južne Evrope, jugovzhodne Evrope, in na vsem tem področju se je poleg avarščine in romanščine govorila predvsem praslovanščina. Praslovanščina je bila govorjeni, nikdar zapisani jezik, ki pa ga z visoko mero natančnosti rekonstruiramo s pomočjo primerjav med posameznimi slovanskimi jeziki in primerjavo tega z najbližjimi sorodnimi jeziki, predvsem baltskimi. Pri spoznavanju praslovanske fonetike si dodatno pomagamo z najstarejšimi izposojenkami iz germanskih, romanskih in finskih jezikov ter grščine in seveda z vplivom praslovanskega jezika na omenjene jezike. Zaradi 200-letnega prizadevanja diahrone slavistike danes precej natančno poznamo praslovanščino. Poznamo njeno fonetiko in fonologijo z naglasnimi prvinami vred, poznamo njeno morfologijo, vključno z besedotvorjem, njeno leksiko in celo skladnjo. Večina teh osnovnih spoznanj je v znanosti nesporna. Vsak jezik se v času spreminja, jezikovne spremembe imenujemo inovacije. Te so lahko besedne, kot je na primer uvedba nove besede, lahko je glasovna, da se na primer nosni on začne izgovarjati nenosniško, da torej iz ronke nastane ali začne nastajati roka, oziroma točneje iz ronke nastane roka. Lahko je naglasni premik, da se na primer namesto oko začne izgovarjati oko in tako dalje in tako dalje. Vsaka taka sprememba se začne v ustih enega govorca. Če je za okolico sprejemljiva, jo povzamejo tudi drugi, če ne, zamre kot individualizem. Inovacija se kot prestižni način izražanja širi med ljudmi in se na določeni meji ustavi.
Ta meja predstavlja mejo pripadnikov iste identitetne skupnosti. Onkraj te meje prodor inovacije ni mogoč, je otežen ali pa ni zaželen. Če se je širjenje inovacije ustavilo na meji, onkraj katere so govorili dotedaj enak ali zelo podoben jezik, se je ustavilo zato, ker za govorce onkraj nje ta inovacija ni bila sprejemljiva. Ni bila prestižna, ni bila njihova. Niso jo imeli za svoje. Niso jo pa imeli za svoje zato, ker so jo imeli za inovacijo sosedne identitetne skupnosti. Meja, na kateri se inovacija ustavi, zariše isto gloso. Od 10. stoletja dalje sta na mejah, ki jo kasneje poznamo kot slovensko-kajkovska in slovensko-čakovska, tam se je zgostila dva snopa takih izoglos, zaradi katerih se današnji slovenski obmejni govori razlikujejo od obmejnih kajkovskih oziroma čakovskih. Te izoglose opredeljujejo temeljne razlike med alpsko-slovanskim jezikovnim razvojem na eni strani in kajkovskim ter čakovskim na drugi. V debelini snopa teh izoglos je razlog, da danes prištevamo narečja prvega razvoja k slovenskemu jeziku, narečja drugega pa k hrvaškemu. A pojdimo po vrsti. Praslovanski jezik 6. stoletja je dosegal relativno enotnost in se še nekaj stoletij po razselitvi razvijal tako, da so vse bistvene jezikovne inovacije dosegle vse njihove govorce. To pomeni, da so Slovani od 6. pa vsaj do začetka 9. stoletja sebe pojmovali kot eno identitetno skupnost. Tako je, na primer, sprememba kratkega A v kratki O dosegla vse kotičke slovanskega sveta in podobno je recimo prva palatalizacija že starejša, ampak druga in tretja pa ne. Druga in tretja palatalizacija, ko recimo iz kajlo nastane cel, torej cel današnji, ta inovacija ne doseže več slovanskih govorcev v Pskovu in Novgorodu. Ampak pustimo ob strani podrobnosti, kot so posamezne besede, in poglejmo nesplošno slovanske, sistemske, nepogojene, spontane, brez izjemne fonetične inovacije, ki jih je izpeljal slovanski geolekt v vzhodnih Alpah, v času od naselitve pa do brežinskih spomenikov. In poglejmo, kakšen je njihov areal. Prva taka inovacija je metateza liquid, ko iz Karla nastane kralj. Torej, gre za premet R-ja ali L-ja, za samoglasnikom in pred soglasnikom. In Slovani so se srečali s frankovskim kraljem Karlom Velikim, ki je, mislim, da 795 premagal Obre v Panonski nižini. In oni so takrat slišali Karl in z tega Karla so naredili kralj. Ampak naredili so kralj na južnoslovanskem področju in na zahodnoslovanskem, medtem ko je recimo lehitski razvoj šel brez podaljšave v krul današnji poljski ali s polnoglasjem v ruščini, kot je korol v ukrajinščini. Druga taka sprememba je prehod mehkega D v J in ta se je zgodila samo na slovenskem, kajkovskem in čakovskem področju, medtem ko na bodočem štokovskem iz D-ja dobijo D, tam je međa, medtem ko kajkovsko in čakovsko je meja in slovensko prav tako. Na slovanskem zahodu pa imamo meza v tistem času, meza. Skratka, drugačen razvoj. Kar pomeni, da se je inovacija mehkega D razširila samo na področju bodoče slovenščine, kajkovščine in čakovščine, ne pa tudi zunaj. Podobno je prehod mehkega T v Č, mehki Č, ki je značilen za slovenščino, kajkovščino, čakovščino in štokovščino, torej je nekoliko širši. V slovenščini kasneje sicer otrdi ta Č, ampak to je kasnejši razvoj. V času brežinskih spomenikov imamo ta glas zapisan s K-jem, kar pomeni, da se je izgovarjal kot Č, kot mehki Č. Kontrakcija O-ja v A, imamo gospoja, gospa, ki zaobseže celotno slovensko področje, pa tudi v drugih primerih seveda, kjer D
kjer imamo J, ne pa D v ozadju, tudi zahodnoslovansko področje, ne pa čakovščine. Prehod trdega I-ja v I, biti v biti, se dogaja ravno v času brežinskih spomenikov, tam je to že izvršeno, razen za Bila Bijali, ko imamo še mu-i zapisano, za mi. Potem je rotacizem ž-r, se ravno začenja, imamo teže, ter, v vezniku ter, to je že izpričano v brežinskih spomenikih, in dalje imamo ekskluzivno slovensko-istrsko-čakovsko inovacijo v času brežinskih spomenikov, kar je poenostavitev samoglasniške skupine, ki vsebuje tudi TV, to je stvoriti, storiti. Takoj, ko iz stvoriti nastane storiti, se iz tistega jezika ne more razviti nič drugega več kot slovenščina oziroma istrska čakovščina. Južna čakovščina oziroma južnejša čakovščina in kajkovščina imajo tukaj stvoriti, prav tako imajo zahodnoslovanski jeziki refleks, ki je recimo slovaško danes stvoriti. K temu bi dodal še zapis iz leta 1030, ki je dridi goj, to je tvrdi goj, ki je tudi brez V-ja zapisan na današnjem avstrijskem štajerskem. Iz doslej povedanega sledi ugotovitev, da se slovanski geolekt v vzhodnih Alpah in na prelomu tisočletja ni bistveno razlikoval od slovanskih geolektov na bodočem kajkovskem in čakovskem ozemlju, da pa so bile razlike med temi tremi geolekti in preostankom južne slovanščine na eni strani in zahodne ter vzhodne slovanščine na drugi že tako velike, da je bilo sporazumevanje med njihovimi govorci vsaj močno oteženo. To potrjuje tudi dejstvo, da so mlajše inovacije prostorsko še bolj omejene. Denazalizacija on v u, ko iz ronka nastane ruka, recimo se je v čakovskem geolektu izvrši v 11. stoletju, Baška plošča tega nosnikov nima več, ampak ima že o na tem, u na tem mestu. Medtem, ko je drugačna denazalizacija on v o, ko iz ronka nastane roka, je mlajša in je slovenska in kajkovska. Vendar v kajkovščini v istem času se upade ta O in tisti O, ki je nastal iz slogotvornega L-ja, tam je roka vona, pri nas pa imamo v 16. stoletju zapisano roka in volna. Torej ta L, trdi L, je v slovenščini takrat še konzonantičen, medtem ko ga v kajkovščini ni več. Koliko imamo še časa? Skoraj nič, ne? 4 minute. Morda bi omenil še dva najstarejša ekskluzivno slovenska naglasna pojava. To je že omenjeni oko v oko, torej pomik cirkumfleksa proti koncu besede, kokoš v kokoš, kokoš, To datiramo od 10. do 11. stoletje, o argumentih zdaj ne bi, so pa precej trdni. In drugi je naglasni umik z kratkega izglasnega samoglasnika, na dolgi samoglasnik predzadnjega zloga, ko torej iz zvezda nastane zvijezda. Ta dva pojava sta ekskluzivno slovenska in torej slovenščino že zamejujeta. Na osnovi skupnih, ekskluzivnih fonoloških inovacij za čas okrog leta 1000 lahko nedvoumno ugotavljamo jezikovno skupnost, iz katere so se razvile današnja slovenščina, kajkovščina in čakovščina. Ob upoštevanju začetka onemitve glasu V v večkonzonantni skupini za T in S, ki je poleg slovenščine poznajo le še istrski čakovski govori, ko imamo torej storiti četrti trd, ne pa stvoriti četrti trd, pa lahko iz te že izločimo jezikovno entiteto, iz katere sta se lahko razvili samo slovenščina in istrska čakovščina.
Najkasneje v 12. stoletju se zaključita dva ekskluzivno slovenska naglasna procesa, ki jih zasledimo na celotnem slovenskem ozemlju, namreč pomik cirkumfleksa, oko v oko in naglasni umik tipa zvezda v zvijezda. Ta dva pojava sta hkrati terminus ad quem, ko lahko z gotovostjo ločujemo slovenski idiom od sosednjega kajkovskega in čakovskega. Z drugimi besedami, ko v jeziku iz stvoriti nastane storiti, se ta jezik ne more več razviti v nič drugega kot slovenščino in istrsko čakovščino. Ko iz oko nastane oko in ko iz zvezda nastane zvezda, pa samo slovenščina. To, da ima štokovščina in današnja kajkovščina podoben naglas v tipu zvezda, je stvar kasnejših, mnogo stoletij kasnejših razvojev, kar je dokazano tudi listinsko. Ko naši sosedje iz dl naredijo l, ko torej iz modliti naredijo moliti, in ko iz nosnika on naredijo u, ko torej iz ronka naredijo ruka, njihova inovacija pa pri nas ni sprejeta, je to znak, da je meja, ki jo zariše iz oglosa, tudi meja identitetne skupnosti. In sicer tudi, če zavedanja o tej identiteti še ni bilo in je bila identiteta samo v dejanjih, kot je širjenje jezikovnih inovacij do meje s kajkovsko in čakovsko identitetno skupnostjo in na istih mejah ustavljanje njihovih jezikovnih inovacij. Tukaj si bom čisto za konec pomagal še za eno metaforo, namreč gre za vprašanje, kdaj se identitetna skupnost zaveda same sebe, da je svoja identitetna skupnost, lahko pa kot taka obstaja že pred tem zavedanjem. In drugo vprašanje je, ali sosedje vedo, da gre tukaj za različne identitetne skupnosti, v konkretnem primeru, ali Nemci, ki so takrat Slovane, ali pa Romani, ki so Slovani pač imenovali Slovani, oni niso razumeli, da gre tukaj za razlikovanje med bodočimi, recimo, alpskimi Slovani, bodočimi Slovenci in bodočimi kajkovci oziroma čakovci, ker so posploševali. Za njih je bilo to tako podobno in tudi je bilo res podobno, da je bilo tako rekoč isto. Metafora, ki sem jo že enkrat porabil, je, ali je moja stara mama, ki se je rodila leta 1892, bila moja stara mama takrat, ko se je rodila. Ni bila moja stara mama, seveda, ker še ni bila niti mama mojega očeta. Ampak jaz lahko rečem, da se je moja stara mama rodila leta 1892. In na enak način lahko rečemo, da se je slovenščina rodila z brižinskimi spomeniki ali celo že nekaj prej in da je to, da ni to nič drugega kot stara slovenščina. Vsi govorijo o stari visoki nemščini, o kaj vem, stari francoščini, mi pa ne bi smeli. Ne vem zakaj. To enostavno je stara slovenščina, kajti iz tega se ni moglo razviti nič drugega, kakor se iz tistega dekliča 1892. leta ni očitno moglo razviti nič drugega kot moja stara mama. Čeprav je sosedje, ker so bile štiri sestre, verjetno niso razlikovali, katera je bila Tilka, katera je bila Marija, za njih je bilo to vse eno in isto, eni štirje podobni dekliči. Pa vendar je bila ravno Marija moja stara mama. Hvala lepa.